Ana, ti ste še delati jedilan cea brez kuharja. A ga ti pa, gospod, začepi, pa što fol dojmo taj ben tijega. Sej sva rekla, Tatjani ne gre kuhat, pa bo gospi odveč. Da najra, ja. Peglam, pucam, pa ne pa še kuham, a koga? 23 voglo, ne moram ni tih, ne bom gor držal. Vse sva nadiva, kar se je dal narest. Ales! Pa še vam ni bilo domena. Ti sta pa niš, kaj pa dost je bemo! Dejstvo je, da slabše, kakor je zdaj, ne more več biti. Se strinjamo? Da sme nam je lahko slabi. Pa bom si jedno zdravo. Ja ne vseca, ko sem. Ej, bejš bolj tja. Ej. Hotel ne laufa, zato ker ben ne ve za to bokojebino. Mi rabimo CGP, rabimo PR, rabimo marketing. Moramo narediti eno to spletno stran na medmrežju. Mi moramo priti do ljudi, če hočemo, da ljudje pridejo do nas. Ne pa kratko neki v tri dni razsipavati z narjem, no. No, a sem vam rekel? Pa ste že vse rekel. Ne stoj se, vam meni pa vsi pošušaš. Kaj pa ti pošušaš? Če nam te skup držal, bo te vse to zgubil. To, da imate problem, vemo. Ampak zdaj imate k sreč tudi rešitev.